V svetu, kjer se hitrost življenja neprestano stopnjuje, zame obstaja eden redkih svetilnikov, ki me vedno znova vabi nazaj k toplini domačega kavča, smehu in občutku pripadnosti. Ta svetilnik je zame serija Prijatelji. Kljub temu, da so se zadnje epizode predvajale pred desetletji, serija zame ohranja svojo večnost in pa univerzalnost, ki presega meje časa in generacij. V epizodah še danes najdem neizmerno tolažbo in veselje, pa čeprav sem jih brez pretiravanja gledala že 1000-krat. Prijatelji niso le skupina mladih ljudi, ki se spopadajo z izzivi vsakdanjega življenja v New Yorku. So odsev nas samih, naših prijateljev, družin in kolegov. Vsak lik od Rossa z njegovimi nesrečnimi ljubezenskimi zapleti, Monike s svojo obsesijo po čistoči, Phoebe, ki prinaša nenavadnost in iskrenost, Joey s svojim otroškim čarom in Rachel, ki išče svojo pot, do Chandlerja s svojo ostrumnostjo in sarkazmom, ponuja ogledalo našim lastnim življenjem. Vendar za vsem smehom, ki ga serija prinaša, se skrivajo globje lekcije o življenju, ki jih morda na prvi pogled se niti ne zavedamo. Ena najbolj ganljivih zgodb je tista o Chandlerju Bingu, igralcu Matthew Perryju, ki je za svojim očarljivim nasmehom in duhovitimi opazkami skrival bolečino in boj z odvisnostjo. Kot zunanji opazovalci, zaviti v lahkotnost humorja, ki je značilen za serijo, smo le redki razmišljali o tem, kaj se skriva za prizoriščem. Chandlerjeva zgodba je opomnik, da z vsakim nasmehom lahko tiči neizrečena bolečina. V sodobni družbi, ki velikokrat nagrajuje samo moč in neodvisnost, je lahko priznanje, da potrebujemo pomoč, izjemno težko. Vendar je serija Prijatelji tudi pričevanje o moči skupnosti, moči prijateljstva in moči empatije. Kot prijatelji, ki so vedno tam drug za drugega, ne glede na to, kako težke so okoliščine, nas serija uči, da je iskanje pomoči pravzaprav znak moči in ne znak šibkosti. V časih, ko se počutimo osamljene, prestrašene ali pa preobremenjene, je ključnega pomena, da imamo ob sebi ljudi, ki nas razumejo, ki nas sprejemajo in podpirajo. Prijatelji nas spominjajo, da je pristno prijateljstvo tisto, ki preseže vse ovire, vsa nesoglasja in življenjske spremembe. Je tisto, kar nas uči biti boljši ljudje, biti bolj empatični, razumevajoči in podporni. Tako kot Prijatelji, večna serija zame, naj bo večna tudi naša želja po izboljšanju, po razumevanju drugih in po nudenju pomoči. Naj bo naša zaveza, da bomo vedno poskušali biti tisti prijatelji, ki dvigne telefon, ki posluša in ki nikoli ne obsoja. Serija Prijatelji nas uči, da v časih največje stiske, ko se morda počutimo najbolj osamljene, je pristnost prijatelja, ki nas posluša in razume, včasih prav vse, kar potrebujemo. Matthew Perry, ki je živel Chandlerjevo življenje na zaslonu, medtem ko se v resnici boril s svojimi notranjimi demoni, predstavlja primer, kako lahko zunanji svet zlahka spregleda resnične bitke, s katerimi se soočajo posamezniki. Ta vpogled v resnično življenje nas uči pomembnosti ozaveščanja o duševnem zdravju in pomena iskanja pomoči. Njegova pot do okrevanja in odprto govorjenje o svojih izkušnjah služi kot navdih in opomnik, da je pogumno in potrebno deliti svoje zgodbe, saj nikoli ne vemo, komu lahko naše izkušnje nudijo upanje ali pot iz teme. Serija Prijatelji tako presega svoj komični okvir, da nas uči lekcijo o prijateljstvu, podpori in človečnosti. Skozi smeh in solze nas spominja, da v življenju ni nič bolj dragoceno, kot imeti ob sebi ljudi, ki nas ljubijo točno takšne, kot smo. Ti prijatelji niso le tisti, s katerimi delimo smeh, ampak tudi tisti, ki so z nami v najtemnejših trenutkih našega življenja. V času, ko se svet sooča z nenehnimi izzivi,
Od pandemije do socialne izolacije, serija Prijatelji služi kot opomnik, da je pristno človeško povezovanje res ključno za našo duševno zdravje in dobrobit. Pripovedovanje zgodb o tem, kako je biti človek v vsej svoji ranljivosti, moči in čudovitosti. Zato, ko naslednjič pritisnemo na predvajanje še ene epizode Prijateljev, se morda lahko zamislimo ne le nad humorjem in situacijami, ki jih liki doživljajo, ampak tudi nad globljimi sporočili, ki jih serija prinaša. Naj bo to spodbuda, da gradimo in negujemo odnose, ki presegajo površinski smeh, da smo pristni za tiste okoli nas in da nikoli ne podcenjujemo moči, ki jo ima prijateljstvo, da nas osvetli v tistih najtemnejših časih. In morda je to največja lekcija, ki jo lahko odnesemo od prijateljev, da ne glede na vse, skozi vse vzpone in padce, pravo prijateljstvo ostaja večno. Kot je Monika nekoč rekla, morda ne moremo vedno biti tam za vse naše prijatelje, toda pomembno je, da poskusimo. In v tem poskusu, v tej želji po povezanosti, se skriva prava lepota človeškega duha. Zato pravzaprav ostajam globoko ganjena in pa ponižna ob poslanstvu, ki mi ga je bilo dano opravljati, kjer lahko in želim prisluhniti in zares videti človeka, v njegovo globino, kjer se z vsemi svojimi trni in bolečino vedno in res vedno skriva lepota. In ozreti jo skupaj pomeni nekaj veličastnega. In to je ganljivo za obe strani. Objemi svojega najboljšega prijatelja, zahvali se mu za njegovo pozornost, njegovo ljubezen, njegov smeh, tolažbo in solze. Jaz pa ostajam na tej strani ekrana in navijam za tvoj uspeh. Pa se vidimo v naslednjem videu.